se miže po malem odpravljamo spat, se na nebu zvezde zbudi. Pomanijo si oči, iz belih mglic si natočijo rose in si v njej umijejo svoja svetla lica. Počešejo si srebrne lase, popijejo kavo, kot je že navada za zajtrk, potem pa se odpravi vsaka na svoje mesto na nebu, da bo tamkaj svetila vso dolgo noč. In svetijo z neba velike in majhne, stare in mlade, svetijo in ljudem veselje delajo. In vsako noč, prej ali slej, privesla na nebo boter mesec. Hej, to je važna oseba, tale mesec. Jadra čez nebo in šteje, šteje te milijarde zvezd. Vsako noč jih znova prešteje, vsako noč se znova prepriča, ali je vsaka zvezda tamkaj kamor sodi, ali so prišle vse v službo, ali ne mara katera ne manjka, ali so se v redu počesale in si lepo umile svoje svetla lica, da se blešče sem dol na zemljo. Za vse to mora skrbeti boter mesec. Potem pa včasih pridrvi čez nebo kurir, pismonoša komet Repatec, kot svetla črta šviga čez nebo in prenaša pošto od zvezde do zvezde. Zvezde pa se blešče, blešče, otrokom uspavanke poju, mornarjem kažejo pot skozi valove morja in pesnikom svetijo v srce, da jim laže izpod peresa teče rima. Zdaj pa, otroci, če vas ni strah in če se vam ne bo zvrtelo v glavi, stopite z menoj gor na nebo, da si odbliže pogledamo, kaj zvezde počno. O, sestra zvezda, si že vstala? Že, zvezda moja zala. Si zaspana še, sirota? Vse se mi po glavi mota. Nisem prav še prebujena. Ni ga boljšega obeda, kot je spanca polna skleda. To velja kot enkrat ena. O, seveda. Res je taka zvezda bleda. Tamle jo še ena maha. Vsa že bleda je od straha, da bo službo zamudila. Sem že tukaj, sestra mila. Joj, sem tekla, da je sila. Veš, budilka ni zvonila. No, pa le si v pravi čas. Toda kak je tvoj obraz? Saj še vsa si krmežljava. Ti si mi zvezdača prava. Še v šesti nisi umila. Ko pa nisem utegnila. Skuštreni so tvoji kodri. Ko prišel bo mesec modri, stavim, da te bo za uha. Ah. No, zdaj pa mulo kuha. Ko me pa tako pestita, tega sem do grla sita. Sestre mile, sestre zale, spet smo se zaklepetale. Joj me, kaj pa naša služba? Zvest polno številna družba davno že na zemljo sije. Vrž, da ne bo polomije. Svetimo zvezde srebrne. Spanec oči naj otroku zagrne. Svetimo zvezdice zbrane. Varno mornarji plujo naj v pristane. Svetimo zvezdice z neba. Pesniku rima naj teče kot treba. Pesmi vesele naj bodo, ne črne. Svetimo zvezde srebrne. Ta nam bo vedel povedati kaj novega. Vse ne bo prejadra. Ta nam bo prinesel novic. Repatec! Že hitim! Sem že tu!
Sem že tu, sestrice zvezdice. Samo lička vas ušipnem, laske vam razkuštram, pa stečem spet, pa spet zdrvim čez nebo, čez širno nebo. Jaz kuririm pismonoša vesoljstva, komet Repates. Je kaj novic? Povej nostric. Tako smo radovedne. Novice, novice! Kaj je novega? Je kaj novega? O, pač. Na zemlji je nekaj narobe. Kaj? Kako? Zakaj? Ne vem, zakaj, ne vem kako. Samo vlička vas uščipnem, laske vam razkuštram, pa spet zdravim, čez širno nebo. Počakaj, komet. Radovedne smo. Povej, kaj je na zemlji narobe. Kaj je narobe tamkaj? Poslušajte tole. Letel sem nizko, nizko tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnikov omedil. In ko sem letel nizko, nizko tik nad zemljo, sem videl tole. Otroci ne spe, jokajo in ne morejo spati. Mamice jim dajejo kamilice in kumino, a otroci jokajo kar naprej. Jokajo, ne morejo spati in vsi gledajo nekam gor v nebo. Jedeta! Le kaj bi to bilo, da otroci ne spi? Kdo ve? Zdaj pa vas ulička uščipnem in laske vam razkuštram in zdrvim preko neba, preko širnega neba. Ne, šestrič. Še kaj novi? Kaj si še videl na zemlji? Kaj sem še videl? Poslušajte torej. Ko sem letel nizko, nizko tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnikov omedel, sem videl tole. Sredi morja valov so mornari zgrešili pot. Barka jadra sem ter tja, a obale ne najde. Ne obale, ne luke, kjer bi spustila sidro. Tava zgubljena barka sredi morja, a vsi mornarji gledajo nekam gor v nebo. Jede takaj? Čudno. Le kaj bi to bilo, da mornarji ne najdejo poti? Zdaj pa vas ulička uščipnem in laske vam razkuštram, pa zdrvim preko neba, preko širnega neba. Počaj, šestric. Še kaj novic? Kaj si še ujel na zemlji? Kaj sem še ujel? Poslušajte torej. Ko sem letel nizko, nizko tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnikov omedel, sem videl tole. Ob oknu pesnik sloni. Pesem zlaga, pa mu ne gre. Nohte grize, peresnik lomi, a ne najde rime na besedo lonec. Jezi se, peresnik grize, nohte lomi in gleda nekam gor v nebo. Jedeta, kaj bo iz tega? Kaj da pesnik ne najde rime na besedo lonec? Kdo bi razplel in razodel? Zdaj pa vas ulička uščipnem, laske razkuštram in zdrvim preko neba, preko širnega neba. Pusti nas no. Poredneš ti tak. Hoj lala. Nasvidenje, komet Repates. Nasvidenje. Nasvidenje, sestrice. Hoj lala. Kaj mislite, sestre, kaj bi to bilo, da je na zemlji vse narobe? Kdo bi razvozljal? 3 milijarde 5 milijonov 723. Boter mesec prihaja. 94. 3 milijarde 5 milijonov 723. Že prešteva zvezde. 1595. 3 milijarde 5 milijonov 723 tisoč 596. 3 milijarde 5 milijonov 723 tisoč 597. Dober večer, milijarde 5 milijonov 723 tisoč 598. Stoj! Tule pa nekaj ni v redu. Tule se število ne ujema. Tule ena zvezda manjka. Kdo tu manjka? Mar kdo manjka? Nihče ne manjka. Saj smo vse. Niste vse. Tule se število ne ujema. Tule je prostor prazen. Se res, tule je prostor prazen. Le kdo tu manjka? Kdo tu manjka? Že letim, že hitim. Zvezdica zaspanka. Spet je zaspala. In zamudila službo. Ah, kako je mladina dan danes zanikrna. Kuku, sem že tu. Zamudila si zaspanka. Malo, čisto malo, boter mesec. A,
Zato je tisto. Kaj je tisto? Zato je na zemlji vse narobe. Otroci ne spi. In mornarji ne najdejo poti. Pesnik pa ne rime na besedo lonec. Zato so gledali vsi tako čudno v nebo. Na nebu jim je manjkala zvezda, pa se jim je zmešala štrena. Ti si vsega kriva, zvezdnica zaspanka. Kaj me pa kregaš? Zakaj si spet zaspala? Oh, botr mesec, ko sem pa tako lepo sanjala. Da nisem bila nič več tako majhna neopazna zvezdica, temveč da sem rasla in rasla, vse večja sem bila in vse bolj svetla. Bolj in bolj sem bila svetla in na vse zadnje sem bila svetlejša kot sama zvezda Severnica. Vsi ljudje so po meni ravnali svojo pot. O, ti domišljavo zdomišljava. Severnico se primerja. Pa taka smrklja, stara komaj 3 milijone let. Sram te bodi. A, zvezdica zaspanka, to pot ti kazen ne uide. Saj bom pridna, botr mesec, veš. Nikdar več ne bom zaspala. A, to vedno obljubljaš. Pa spet in spet zaspiš. Na zemlji se pa potem vseh sort komedije godijo. Kaznovana boš. Kako jo boš pa kaznoval, botr mesec? Kako? Čakaj. Takoj se domislim. Kazen mora biti vzgojna. Le čakaj. Jo že imam. No? Za kazen boš 3 dni pometala Rimsko cesto. Res? Joj, kako lepo. Šla bom šla od enega kraja do drugega. Po nadolgo in široko pometala tisti srebrni prah. Jaj, kako se že veselim. Kaj? Veseliš se? Potem pa nič. Če se veseliš, ni vzgojno. Pa nič, ne boš pometala. Kaj pa bo, botr mesec? Lepo čakaj. Kazen mora biti. Toda vzgojna. Uj, da le ne bi prehudo treščilo. Kaj? Jož imam. Na zemljo te bom treščil. Kaj? Prosim se reče. Prosim? Za kazen boš šla za nekaj časa na zemljo. Ne, na zemljo pa že ne grem. Tam so zobni zdravniki. Nič ti ne pomaga. Na zemljo greš in ostala boš tam kaj vse dotlej, ko boš dokazala, da si že dovolj pametna za službo na nebu. Kaj pa naj počnem sama med tistimi ljudmi? Vse ne bodo vedeli, da si zvezda. Ruto si zavežeš, da boš skrila pod njo svoje zlate lase, pa bodo mislili ljudje, da si dekle, kakršne hodijo po zemlji. Toda meni bo dolg čas. Po sestricah, zvezdicah in po tebi, botr meseček. Kazen mora biti. Kazen je vzgojna. Sicer pa boš lahko vsako noč gledala gor v nebo, kaj zvezde počno. In tebe? Bom tebe tudi lahko videla. Tudi mene. Zdaj pa se pripravi za pot. Repatec! Pridi sem kaj! Že letim! Že hitim! Zaspanka, čas je. Culico si zaveži in ruto si ugrni. Sem že tu, botr mesec. Kaj bo dobrega? Komet Repatec, pri tej priči boš odnesel zvezdico za spanko na zemljo. Prav na zemljo. Kar tako, štupo ramo. No, ale zlezi nanj, za spanka. In dobro se me primi za grivo, da te med potjo ne izgubim. Še roko mi daj v slovo, zvezdica za spanka. Nasvidenje, botr mesec. Hoj lala. Nasvidenje! Joj, botr mesec! Robec se pozabila! Še robec je pozabila. Zdaj bo pa smrkala in mi še na zemlji sramoto delala. Jedeta! Thank you.
Tako je odnesel komet repatec zvezdico za spanko na zemljo. Čez vse širno nebojo je nesel, kar tako štupo ramo. Močno se ga je držala za ognjeno grivo, da mu ne bi zdrknila s hrbta in padla kdo ve kam v vesolje. Nikdar več ne bi našla domov. Letel je, letel komet repatec, kot ognjena črta je rezal nebo. Le tu in tam se je za trenutek ustavil, s kakšno zvezdo pokramljal, jo v lička uščipnil in lase razkuštral, pa spet odletel naprej, vse naprej, če širno nebo. Zaspanka pa je svojim sestricam zvezdicam kimala v slovo, ko sta s kometom drvela mimo njih. Solze si je brisala v rokav in še svečko iz nosa, kdaj pa kdaj. Ko pa je noč preminila in so šle že skoraj vse zvezde spat, le še zvezda Danica je bila tam nekje, kot risalni žebliček pribita na nebo. Ko je noč preminila, sta s kometom repatcem dospela na cilj. Zvezdica Zaspanka mu je zlezla s hrbta, pobožala ga je za slovo po žarečih licih in ga pocukala za ognjeni rep. Repatec pa ji je ščela popravil zlate lase, ki so ji bili med potjo zlezli spod rute, popravil jih je in skril, da jih ne bi opazili ljudje, kajti zlato pri ljudeh rado pohlep prodi. Potem pa se je poslovil od nje in spet zdrvel visoko gor ta kurir in pismonoša vesoljnega neba. Zvezdica Zaspanka pa je ostala sama. Šla je kar tako v dan in prišla do velikega mesta. V mestu pa je bil semen in na semnu je bilo poleg kupcev in prodajalcev še kup znamenitih komedij. Morska deklica, grofica z brado, pajk s človeško glavo, krokodil iz reke Nil, nagačeno tele s dvema glavama. Pa so komedijanski sklicevalci vabili lepo, vabili sladko, na srce so ti trkale njihove besede, da nisi mogel drugače, pa si odštel sovt ali dva in stopil v šotor pogledat grofico z brado in krokodila iz reke Nil in nagačeno tele s dvema glavama. Prav semkaj, v sredo vseh teh znamenitih komedij, je pot nanesla tudi zvezdico za spanko. Vstopite, vstopite, cenjene dame, cenjeni gospodje. Za dva souda lahko vidite prima za resnega zaorca iz afriške puščave. Črn je kot noč, pa to vam ni pade v črnilo, pa to vam ni namazan s kolomazom. Že od rojstva je črn, črn kot temna noč. Štejte soude, cenjeni gospodje, cenjene dame, štejte soude. Za dva souda lahko vidite prima za resnega zaorca iz afriške puščave. Vstopite, vstopite, cenjene dame, cenjeni gospodje. Joj, joj, koliko ljudi, kakšna gneča. Jaz pa tako sama, nikogar nimam, da bi se ga prijela za roke. Še zgubila se bom. Mesec, boter meseček, kje si, kje si? Odlejte si našo znamenito komedijo. Naravnost iz Pariza smo prišli, naravnost v Indijo gremo, pa smo se mimo grede ustavili pri vas, da si lahko še vi ogledate našega ognjenega moža.
Живи мошки есть, живи огън. За завтрак огън, за косило огън, за вечерю огън. Челачен доби огън, ще замалицо. Оглейте си нашего огненного мужа. Французский цар га я видел, лашка цесарица га я видела, у злату ста плачала, да ста лаку глядала нашего огненного мужа. Ви поплачайте сам от вас, Сауда, нич веч ночем от вас. Оглейте си огненного мужа. Йой, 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 како сам сама, како сам сама. Па ще йокати не морам право сърца, ко сам позабила робец. Че нимам кам брисати сълза. Кие си? Кие си месец? Бодър месече! Господа, постойте, постойте, не корака далее. Найбольший далеглед света. Погледайте скузи найбольший далеглед света за пич на два солда. Скозен бусте видели месяц. Видели бусте месяц близу, близу, код на длани. За два солда бусте видели месяц. Скози найбольший далеглед света! Кай кажете ту, стричек? Месец буш видела скози мой далеглед, декле! Чисто близу га буш видела! Толико да с носком не буш търчила вам! Йой, па правда рез! Дайте, най погледам скози ваш далеглед! Поглей, само поглей! То да два солда плачай прей! Ке па наюдобим? Ше свой жив дан нисам видела солда! Потем се пакар справи споти! Дай простор другим! Погледайте, скузи найбольший далеглед света! Послушайте, стричек! Тако рада би видела месец! Дайте, но! Чисто мало би покукала скузи! Застони нич! Застони месеца! Справи се споти! Погледайте, скузи найбольший далеглед света! Весте кай, стричек! Туле в цулици имам завид хлебчек! Сам Ботр ми га е дал на пот! Добър хлебчик, кар сам се тая устих и скоря тако лепо хруста. Лачна съм, худо съм лачна, па вам гадам, стричек, че лахко погледам месец. За хлебчик ни нич, за хлебчик ни месеца, справи се ми с поти. Погледайте скози найбольший далеглед света. Йой, здай съм се спомнила, стричек. Направила боба купчия, бо сте видели да я боба направила. Тода то, кар вам бом здай поведала, е велика скривност. Нихче я не сме слишати, разн вас. Чисто потихам я вам бом поведала. Ну, кай? Ви сте стричек, ве се ме ези, мамия. Не, не разумам, наглушен съм, говори подгласнее. Гласнее не разумам. Послушайте, торе. Я си мам злате ласе. И че ми доволите да погледам месец скози далеглед, вам дам так злат лас. Ей, а кай рез да имаш злате ласе? Прав за рез. Погледайте. О, прав за рез. Па ти, торе, лахко изпулим так злат лас? Лахко? Тода само енега и не най-дальшега. Но, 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 нагни главо. Ледайте. Ах, поглей, поглей, какшен леп злат лас. Но, здай па леглей скози далноглед. Но, али видиш месец? Ниче сар ще не види. Ле добро, глей, ин тали гум завърти. Видиш? Да, здай га видим, прав от далеч. Ле върти гум, па бо пришел ближе. 7 видно ближе га видим. 45.525. Месец, Ботр месец, я съм звездица за спанка, али ме слышиш, Ботр месечек?
kaj delaš? Kaj počneš? Ah, štejem, zvezde štejem. Pa mi ena vedno manjka, zvezdica za spanka. Vse sem slišal, a? Tanka ušesa ima razbojnik Ceferin. Tale punca ima zlate lase. Tole bo plen za te, razbojnik Ceferin. Joj, otroci! Tale razbojnik Ceferin je pa izven programa. Kar sam se je vtaknil pravljico. Nihče ga ni klical. Za drevesom je bil skrit, pa je vse poslušal. Pozor, otroci! Tu moramo biti previdni, bomo videli, kaj namerava. Veste kaj, otroci, tole punče bom premamil, da bo šla z mano v moj brlog. Gotovo ne ve, kam spat. Ponudil ji bom svojo prično, ko pa bo zaspala, ji bom odstrigel njene zlate lase in jo popihal. Toda, otroci, gorje, če me izdate. Samo besedico pa bom stopil iz zvočnika in vam svojimi umazanimi škorni pomazal v spod. Razumete? Zdaj pa le pozor, otroci. Če bi Ceferin res stopil iz zvočnika, obrnite brž gumb pri radiju, da razbojnik ne bo mogel več nazaj, potem pa pokličite očeta in mamo in detka in babico in miličnika in vsi skup ga bodo že naučili, kako se treba osnažiti škornje, če se stopi v tuje stanovanje. Premamil je torej razbojnik Ceferin zvezdico za spanko, da je šla z njim njegov brlog, da bi tamkaj odstrigel zlate lase. Pa je treba kar precej povedati, da je bil ta Ceferin prav poseben razbojnik, ne tak navaden, kot jih srečete v drugih pravljicah. Imel je namreč razbojnik Ceferin kamen na mesto srca. In tisti kamen tam notri mu ni prav nič bil, kot nam bije srce, temveč mu je nem in mrzel ležal prsih. Premamil je torej zvezdico za spanko in tako se je zgodilo, da je prišla za spanka k Ceferinu domov. Tu si torej doma, Ceferin? Tukaj, da. To je moj brlog. Kako imaš vse razmetano in nastlano in umazano? Kaj nikdar ne pospraviš za sabo? Kaj te nič srce ne boli, ko mora živeti v taki koloboci? Mene, Ceferina, srce boli? Ti si pa res prava tepka. Jaz vendar nimam srca. Kamen imam na mesto srca, da veš. Zdaj pa pojdi spat. Komaj že čakam, da boš zaspala. Ne grem, ne? Najprej ti bom pospravila, pometla, prah obrisala, da veš. Tak, da imaš res kamen na mesto srca. Res? Na, poslušaj, nič ne bije. Ali slišiš, da nič ne slišiš? Pa res? To mora biti pa hudo, kaj? O, da. Kadar sem sam, mi je zelo dolg čas, ko v prsih ne slišim tistega tik-tak, tik-tak, tik-tak.
Zdaj pa pojdi spat. Uj, kako umazane nohte imaš, nohte. Da te ni sram. Učitelj bi te koj nagnal domov, če bi prišel takle v šolo. Daj sem roko, da ti osnažim in ostrižem nohte. Kaj ti pride na misel? Razbojnik z ostriženimi nohti, vse nisem advokat. Zdaj pa lepo idi spat. Ne grem, no. Ne, dokler te ne oštriglam. Skuštran si pa tudi tako. Kaj nimaš glavnika? Ne, glavnika pa nimam. Kako da ne? Vsak človek ima glavnik. Glavnik je sploh najvažnejši del telesa. Ja, saj sem ga tudi jaz imel, ko pa sem šel med razbojnike in sem mami ušel od doma. Vidiš, sem glavnik pozabil doma. Zdaj ga res nimam. Zdaj pa le brž spat in ruto daj z glave. Zakaj pa mami ne pišeš, ne ti pošle glavnik? S tako grivo vendar ne boš hodil po svetu. Saj se te bodo ljudje še bali. Ah, saj ne morem mami pisati po glavnik. Zakaj ne? Ja, če se piše mami, je vendar treba zgoraj napisati ljuba mama. Jaz pa ne znam pisati besede ljuba. Ne znaš pisati besede ljuba? Ne. To bo pa nemara kaj v zvezi s tistim tvojim kamnom tam notri. Že mogoče. Ampak zdaj si mi pa res zgubil posteljo. Veste, otroci, komaj že čakam, da jih bom ukradel tiste zlate lase. Veš kaj, Ceferin? No. Naučila te bom pisati besedo ljuba, pa boš lahko pisal mami po glavnik. Daj. Ne, nič se ne upiraj. Kar lepo sem kaj k skrinji sedi, pa bova s prstom pisala po prahu. Ljuba se piše takole. Najprej L. Ta je takle. Kot vislice na robe. No, le poskusi. L. Patlej J. Daj sem kaj roko, bova skupaj vlekla. L. Potem U. To je taka čudna kljuka, le daj. Zdaj B, daj ima dva trebuščka. Ljubb. Pa še A. Ljubba. Pa je. Poslušaj, kaj pa je to? Tu notri mi nekaj tolče. Srce mi bije. Poslušaj. Saj res. Tik tak. Ali te lahko poljubim na čelo? Ah, ljudje ste pa res čudni. Komaj začutite v prsih srce, že mislite, da morate precej koga poljubiti. Na, tu imaš čelo. Zdaj pa brž pišiva mami po glavnik. Veš kaj, nič ne bom pisal. Kar vrnil se bom k njej. Rajši ne bom več razbojnik. Vidiš, to si pa pametno domislil. Le brž pojdi, da se ne premisliš. Kaj pa ti? Kam boš pa šla? Saj res. Vidiš, na to sem pa čisto pozabila. Ja. Komaj sem dobila za družbo poštenega razbojnika, pa bom spet sama. Oj, lala, oj, lala. Komet Repatec! Bratec Repatec! Že letim! Že hitim! Sem že tu. Kaj je, bratec Repatec? Spet se bova šla štupo ramo za spanka. Boter mesec me je poslal pote. Brž jo prinesi nazaj, mi je naročil. Dovolj se je že pokorila za svojo zaspanost. Če bi ostala dl,
bi ne bilo vzgojno, je dejal. Kaj grem lahko res spet nazaj? Seveda, le brž zlezi name. Že sediš? Da. In močno se me primi za grivo, da te ne izgubim. Se že držim. Gremo? Hot, hot. Oj, lala. Ko se je Ceferin naučil pisati besedo ljuba, mu je v prsih pričelo biti srce. Nič več ni bilo tistega kamna, nemega in mrzlega, temveč mu je bilo v prsih toplo, kot bi gašprčka zakuril. In ko je zvezdica zaspanka razbojniku priskrbela srce, se je lahko vrnila nazaj na nebo. Zdaj spet sveti tam gori, in na zemlji je vse prav. Otroci spe, mornarji so v luki spustili sidro in pesnik je našel rimo na besedo lonec. Konec.